mislim, da se nam je danes ni poklopil to v obrambi, kot smo posmeljeni. Je res, da smo imeli cel teden velike težave z treningom, ker je bila večina oziroma vsaj pol ekipe bolana. Tako da smo se v petek na pol sestavili, cel teden pa manj kot pol. Tako da jaz mislim, da je treba to tekmo čim prej pozabiti pa iti naprej.